si narodi, ki hrepe ne počaka dan. Da kudr sonce hodi, prepiri sveta bo pred nam. Da rojak prozbo vsak, ne vrak, le sosed, bo me jak. Da rojak prozbo vsak, ne vrak, le sosed, bo ne vrak, le sosed, bo. Spoštovani gostje, dobrodošli na slavnostni seji občinskega sveta občine Brda. Slavnostna seja občinskega sveta se vsako leto odvija v času briškega največjega praznika in je posvečena domačinom, bricem ter njihovim posebnim dosežkom prizadevnosti. Občina Brda ob tej priložnosti poklanja priznanja in nagrade zaslužnim občanom ter dogodek popestri z zanimivimi kulturnimi točkami domačih ustvarjalcev in glasbenikov. Vendar, preden začnemo s programom, prisluhnimo pevkam vokalne skupine Brike pod vodstvom Barbare Šinigoj, ki je otvorila današnje slavnostno srečanje. Thank you.
Spoštovani, bliže vabim podžupana občine Brda, gospoda Gorana Simčiča. Spoštovani gospod župan Franc Mužič, svetniki občine Brda, gospod podžupan, predsednik krajevne skupnosti, predsedniki vaških skupnosti, poslanka državnega zbora gospa Mirjam Bon Klanjšček, državni svetnik gospod Tomaž Horvat, častni konzul Republike Poljske gospod Nedjan Brataševec, načelnica upravne enote Nova Gorica gospa Patricija Muršič, podžupanja mestne občine Nova Gorica gospa Ana Zavrtanik, župan občine Kanal ob Soči gospod Andrej Mafi, župan občine Renče Vogrsko gospod Aleš Bucik, podžupan občine Miren Kostanjevica gospod Stojan Cotič, podžupan občine Šempeter Vrtojba gospod Ivo Podbersič, župan občine Matoli gospod Mario Čiković, predstavniki občine Pliberg gospod Peter Huber in gospod Karel Pirka, predstavnik občine Gorica gospod Roberto Sartori, županja občine Mosa gospa Elizabeta Feresin, županja občine Prepoto gospa Marija Klara Forti, podžupanja občine Krmin Antonijeta Fazi, predstavnik občine Števerjan gospod Marjan Drufovka, predstavniki občine Dolenje del Koljo, predstavniki policije, gospodarstva, duhovniki in drugi gostje, lep pozdrav v imenu občine Brda. Pričenjamo slavnostno sejo občine Brda, na kateri bomo podelili priznanja in nagrado občine Brda ter čestitali najuspešnejšim brikam in bricem v tem letu. Sedaj pa k mikrofonu najprej vabim župana občine Brda, gospoda Franca Mužiča. Spoštovane svetnice in svetniki občine Brda, spoštovani predstavniki vaših in krajevne skupnosti, spoštovane občanke in občani, vsem prav lep pozdrav in istočasno čestitam ob prazniku občine Brda. Sigurno, da sem še kako zadovoljen, da pred sabo vidim toliko ljudi, pomembnih ljudi, ki pomenijo za ta prostor, pa tudi širši prostor, kaj dosti. Sam kolega Goran je nekako pričitil tudi imena, bom rekel, ki so tu v tej dvorani v tem momentu in ki predstavljajo sigurno pomembne akterje v tem prostoru. In zato sem zadovoljen, da so tu predstavniki gospodarstva, da so tu predstavniki lokalnih skupnosti, da so tu tudi predstavniki cerkve, tudi tu vidimo našega predstavnika cerkve za briške razmere, in tudi policija bi mogla biti tu in tudi sem slišal, da je tu načelnica, upravne enote, sodelavci in vse to je tisto, kar nekako daje velik smisel te slavnostni seji. Verjamte, če vas bi ne bilo tu zraven, vsekakor bi to slavnostno sejo nekako speljali, ampak ne bi bilo tisto, kar spada k neki slavnostni seji. Brici se s tem ponašamo vse skozi in verjamte, da smo vsekako zadovoljni vse to, kar se dogaja v teh Brdih. Naj se vrnem kar 24 let nazaj, ko je nastala občina Brda, zdaj poteka in se zaključuje šesti mandat občine Brda. Verjamte in da poznam zadeve, kako so se takrat začele in kako se danes tudi še odvijajo. Predvsem sem zadovoljen, ko vidim tudi vizije za naprej in to daje neki izziv ali pa neki poseben naboj, da v teh Brdih bomo še kaj naredili. Ampak zgleda, da se ponavljam s tem, ko rečem, zakaj praznik češen, občinski praznik. Že v nekako koncu drugega mandata obstoja občine Brda so občinski svetniki enoglasno dobesedno potrdili, da praznik češen naj bo tudi občinski praznik in še kako se s tem strinjal. Sigurno, da se zavedamo brici, pa tudi tle ste več ali manj ljudje iz bližnje okolice in veste, da za Brda je ta češnja, ta sladki sadež, če ga tako imenujem,
zelo pomemben. Tudi v zgodovini je bil in je ta žlahtni sadež nekako prinesel prve denarje v po izčrpajoči zimi in je, bom rekel, družina lahko potem zaživela nekaj svežimi sredstvi in mislim, da češnja vsekakor se to zasluži in da Brdam pripada prav ta zadeva. Sigurno vemo, da ta češnja ni bila poznana samo to v bližnji okolici, ampak se ponašamo Brici, da smo češnjo peljali vse do Dunaja in celo sem prečital tudi danes v Primorskih novicah vse do Sankt Petersburga. To se ve, da je ta stvar dosti daleč, ampak tudi skozi to zadevo smo Brici postali prepoznavni. In prav je, da je to tako. Praznik Češen je v začetku, letos praznujemo, če se ne motim, naj mi kdo popravi, če rečem kaj napak, da praznujemo že 52-tič. Do leta 95, ko je nastala, v prejšnjem stoletju, nastala občina Brda, je ta praznik organizirala zadružna klet Brda. Ko je nastala občina Brda, je to, bom rekel, zahtevno nalogo prevzela občina in mislim, da smo kar uspeli in s tem smo vsekakor pripomogli k te naši osnovni dejavnosti, kateri pravimo kmetijstvo. Brici vemo, da smo bili znani že v zgodovini, po sadjarstvu, vinogradništvu, poljedelstvu in tudi živinoreji. V zadnjem času smo se bolj nekako osredotočili na to vinogradništvo, vinarstvo. To je bilo že malček, bom rekel, rizično, ker monokultura je vedno neka riskantna zadeva. Zato smo v Brdih vsekakor se lotili ponovno tudi sadjarstva in prav v zadnjem času pa tudi oljkarstva. No in to kaže na pestrost, ki jo Brda lahko nudijo. Da smo te stvari vzeli dost resno, je to dejstvo, da ko je nastala občina Brda, je v nekem členu, enkrat sem tudi vedel točno člen zakona o lokalni samopravi, ki je rekel, občina je dolžna skrbeti za ekonomski in gospodarski razvoj. In prav gotovo, da tu smo lahko pristopili na ta način v to zadevo, da delamo na promociji tega območja. S tem, ko delamo na promociji tega območja, delamo sigurno tudi na promociji širšega prostora. Zadovoljen sem, da vidim tu kolege iz zamejstva, ki nekako so zastopniki tudi Kolja na drugi strani meje. In tudi včeraj sem bil s krminskim županom v gradu Dobrovo, ko smo nekako odprli neko, oziroma odkrili neko razstavo na tematiko Prve svetovne vojne in smo se zadali, da resnično moramo v tem prostoru tudi na čezmejnem področju napraviti kaj več. Ta prostor, ki mu pravimo Brda Koljo, je enoten geografski prostor in tudi zgodovinski in kulturni prostor. Se tega mislim, da je na nas, da na tem področju kaj več naredimo. Občina Brda vsekakor se trudi v smislu promoviranja in če govorimo, da bo v nedeljo ta osrednji del praznika že 52. po vrsti, sigurno sem tudi zadovoljen in ponosen, da Brici uprizarjamo tudi mini praznike Češen. No, če sem prej rekel, da v začetku je te aktivnosti peljala vinska klet, oziroma zadrga Dobrovo, kasneje je prevzela občina, ampak ko smo pred nekaj leti ustanovili tudi občinski zavod, pa javni zavod za turizem, mladino, šport in kulturo, smo to zadevo nekako prenesli na tanež zavod in sigurno, da te zadeve so šli še na neki višji nivo, še bolj na strokovni nivo in stvari, mislim, da ne grejo v pravi smeri. No, ne podarim, to sem hotel tudi malo prej reči to, da uprizarjamo tudi mini praznike Češen in to preko naših meja. In to največ se dogaja na avstrijskem Koroškem, pa vse do globoko v Avstriji, vse do Dunaja smo že prišli s temi mini prazniki Češen, ampak najbolj pogosto se pojavljamo v
prijateljski občini Globasnica, Beljak, pa tudi občini Celovec, to so velike mestne občine in ki nas tu suportirajo pri te prepoznavnosti. Bili smo tudi v drugi največji občini Gradec na avstrijskem Štajerskem. No in vse te aktivnosti sigurno kažejo to, da Brda postaja vse bolj prepoznavna, s tem tudi širši goriški, primorski prostor, zakaj da ne, pa tudi cela Slovenija s tem postaja bolj prepoznavna in prav je, da v tej smeri delujemo. Vse to sigurno angažira, bom rekel, strokovne službe in občinsko upravo, ampak verjamte, da za to se splača potruditi. Ne bi vas mučil več o tem, ampak sigurno, ko smo župani pred mikrofonem, posebno, ko se gre za občinski praznik, je prav, da tudi se nekako ponašamo s tem in da povemo, kaj smo napravili od prejšnjega praznika do današnjega. V Brdih se lahko ponašamo s tem, da smo kar ogromno naredili. Ključno je prav gotovo za občanke in občane, da se ponašajo na investicijah, ki so v komunalni cestni infrastrukturi izraziti in vidni, tudi, bom rekel, na drugih področjah. Prav gotovo se ponašamo s tem, da smo obnovili določene odseke vodovoda v vaški skupnosti Vedrjan, da smo pred kratkim tudi zaključili izdeli za obnovo vodovoda v vasi Ceglo. S tem, ko se to obnavlja, se obnavlja tudi cestišče. V Vedrjanu vem, da smo tudi napravili novo kanalizacijo in določene asfaltacije in podporne zidove in to vsekakor, bom rekel, daje neko zadovoljstvo ljudem, ki v tem prostoru delujejo in živijo. Ponašamo se s tem tudi, da smo začeli z investicijo prizidka vrtca osnovni šoli Kojsko. Ta investicija je kar 850 tisoč evrov težka. Sigurno smo tu znali dobiti neka državna sredstva od DEKO, sklada, pa tudi koncesionarja smo dobili in ta investicija nekako ne bi bila zaključena do 1. septembra, ko bi v ta novi objekt že vstopili naši malčki. Tečejo pa že priprave za prizidek vrtcu na Dobrevem. Tudi na področju te sodobne zadeve, povezave, te elektronike, tudi tu sodelujemo z Mobitelom, ki spravlja na Dobrovo zdaj ta optični kabel in v kratkem naj bi se ta zadeva tudi nekako zaključila. V nadaljevanju pa naj bi se ta stvar speljala vse do Peternela. Taki so razgovori, tako se je obvezala tudi država z določenim zakonom in izvajalci se bojo mogli še kako držati teh terminov. Vsekakor delamo pa še vedno največ na tem, da na te prepoznavnosti. Vse tega se udeležujemo raznih sejmov, predstavitev doma in v tujini in to kaže na to, da smo v Brdih iz nič prenočišč prišli že na dobrih 600 prenočišč in v zadnjem času ugotavljamo, da to je že premalo. Vse tega delamo že na nekih novih in velikih projektih. Sigurno zdaj vsi mi boste, saj tisti, ki poznaste moje izjave, no, sigurno bo zdaj župan omenil terme Brda. Ja, tudi te terme Brda je bilo, če ne drugega, zapust. Letni že pust so moji vaščani rekli terme bojo. Da se ime bojo in sigurno da to bojo, ker smo se tako zadali. In danes, če sem tudi kaj prečital, verjamte, da to ni zasluga samo župana, občinske uprave in občinskih svetnic in svetnikov, ampak je, da smo uspešni, tako pomeni to, da imamo v Brdih 6000 izredno zagnanih ljudi. In to je tisti pogoj in garancija, da stvari stečijo in da se dogajajo. Sem omenil
Terme Brda, a naj omenim tudi, tudi tu tečijo dost resni pogovori za sanacijo ali pa oživljenje izumrle vasi, tudi to sem prečital te dni v nekem časopisu, ko do lani je še bil en prebivalec v vasi Srpnik, zdaj ga ni več uradno, tako taki podatki so na upravni noti Nova Gorica in to vas vsekakor bomo skušali oživeti. In na tem se sedaj dela, imamo določene probleme z lastniki določenih nepremičnin, ampak tudi to bomo briti, ker smo vztrajni in trmasti, v pozitivnem smislu bomo zmogli. Še bi lahko našteval, kaj smo v teh Brdih naredili, preveč bi bilo tako, bom rekel, samohvalno, ampak ne rečem, ko smo župani skupaj, vedno govorimo, kako malo denarja imamo v naših proračunih, ampak bistvo je to, da potem občinska uprava in župan, pa županje, tudi moram tudi naše kolegice izpostaviti, ker vidim tu pred mano kolegice iz Italije, da moramo najti način ali pa modus, kako privabiti tudi drugi kapital, ki je od pravnih fizičnih oseb, od države ali pa od Evrope. In v Brdih ne smem to pozabiti, da ta moment tečejo izredno zanimive investicije na področju obnove regionalnih cest. Gre se tu za dobrih 4,5 milijona to, kar sedaj se dogaja po Brdih in imamo že stvari nakazane, da se bo zgodila tudi obvoznica Kojskega, ki mrsikdo tudi v ta projekt ne verjel, ampak tudi to se bo dogajalo v letu dveh in tako da drugo leto, tisti, ki bo za to govornico, bo mal kaj reči in se tudi na to temo pohvaliti. Hvala lepo, da ste se doležili v takem številu in bodimo vsi skupaj optimistični, smelo naprej, živimo tu ob etnični meji in sled tega, da imamo naše prijatelje iz zamejstva, poiščemo modus, kako sodelovati, nekako ustvarjati konflikte med nami. Daleč od tega, to mi zmoremo in prepričan sem, da so tudi naši prijatelji čez mejo, kljub temu, da je ni več, najdejo način, da bomo resnično sodelovali in poskrbeli za dobrožit bit ljudi v tem prostoru. Hvala lepa in prijetno popovdne še naprej. Najlepše se zahvaljujem godalnemu orkestru, ki je pod mentorstvom Klare Bensa z Orzutovo pesmijo popestril začetni del letošnje slavnostne seje. Dragi gostje,
Na oder vabim župana občine Brda, Franca Mužiča, oba podžupana, gospoda Žarka Kodrmaca in Gorana Simčiča. Slednjemu pa tudi predajam besedo, da prične s prvo točko današnje slavnostne seje, podelitvijo priznanj občine Brda. Priznanje občine Brda se podeli posameznikom, podjetjem, zavodom, društvom in drugim organizacijam za posamične uspehe ali vidne dosežke na najrazličnejših področjih dela in ustvarjanja. Priznanje občine Brda prejmejo Planinsko društvo Brda. Planinsko društvo Brda je v nekaj več kot četrt stoletja delovanja ogromno prispevalo ne samo k približevanju pohodništva Bricem, temveč tudi k promociji Brd navzven. Njegove glavne aktivnosti so organizacija planinskih izletov in tur, pomoč pri izvedbi pohodov vrčevskih otrok in ne nazadnje vzdrževanje in urejanje pohodnih poti na Sabotinu in Koradi ter turističnih peš poti po Brdih. Teh je v Brdih več kot 90 kilometrov. Na letni ravni organizirajo povprečno 20 planinskih pohodov in izletov. V Posočju nosijo primat in sicer na področju planiranih pohodov. Tri izmed njih oglašujejo kot akcije širšega pomena in sicer pohode Peternel Korada Peternel v maju, ob meji brez meje v decembru in še prej v juniju od Češnje do Češnje. Ravno slednji, ki je bil preteklo soboto organiziran že 14-tič, nosi v sebi močan promocijski značaj. Prvo leto se ga je udeležilo nekaj čez 100 pohodnikov, zadnja leta pa tudi do 1000 in več. Če se štejemo, koliko turistov so briški planinci zgolj s pohodom od Češnje do Češnje v 14 letih pripeljali v Brda, se ta številka krepko povzpne čez 8000. Seveda moramo pri tem omeniti, da je bil pohod prvič organiziran ob nastanku Češnjevih poti, za katere pobudo so podali ravno briški planinci. Prispevali pa so tudi pri oblikovanju in trasiranju poti Alpe Adria Trail. Ne smemo pozabiti na vlogo društva pri podpori čezmejne ekomaratone, ki je letos že tretjič prečkala slovensko-italijansko mejo in povezala obe strani Brd. Poleg tega je potrebno tudi omeniti, da je društvo leta 2005 sodelovalo v projektu Sabotin Park Miru, ki je bil sofinanciran strani Evropske unije. Planinsko društvo Brda si nenazadnje zasluži občinsko priznanje tudi za nesebično pripravljenost pomagati in sodelovati pri projektih občine Brda in Zavoda za turizem, kulturo, mladino in šport Brda. Z udeleženci radi delijo briške zgodbe, tisti košček domačnosti, katerega turisti tako radi poiščejo v Brdih. Bojan Božinel. Bojan Božinel je 20 let predsedoval planinskemu društvu Brda. V tem času se je izkazal kot izreden promotor planinstva in briške pokrajine ter uspešen povezovalec niti v društvu. Voditi društvo kar 20 let, pri tem pa člane društva spodbuditi do te mere, da iz Brd s pomočjo občine Brda in Zavoda za turizem, kulturo, mladino in šport Brda ustvarijo pohodniško destinacijo, ni mači kašelj. V društvu je pokazal svojo marljivost in delavnost. Vodil je pohodniške in delovne akcije, organiziral izlete ter vodil vso papirologijo društva. Samo iniciativnost in odprtost za zamisli drugih članov sta ga vodili skozi dolgoletno predsedovanje. Med tem časom je pričel s projektom spletne strani, letos je bila ta tudi posodobljena.
Na njej so objavljene vse pohodne poti po Brdih, aktivnosti društva in povezave, ki jih pohodniki potrebujejo. Društvo danes vodi Iva Šibav, Bojan Božinel pa je v delovanje društva še vedno tesno vpet kot podpredsednik. Skupaj z arhitektom Izidorjem in njegovo soprogo Tonko Simčič ter Zvezdanom Mikulinom in nekaterimi člani društva pelje projekt posodobitve planinske koče na Koradi. Želja briških planincev je, da bi bila koča čim prej obnovljena in usposobljena za današnje zahteve planincev, ki redno obiskujejo briško pokrajino. Iz Korade se namreč kar razpre pogled na Brda in Furlansko nižino. Bojan Božinel prejme občinsko priznanje zaradi dolgoletnega udejstvovanja na področju planinstva, uspešnega in ustvarjalnega vodenja Briškega planinskega društva, plodnega sodelovanja z briškimi institucijami ter zaradi podpore in želje promovirati Brda ter jih upisati na zemljevid pohodnih destinacij, ki jih je potrebno nujno in ne samo enkrat v življenju obiskati in okusiti. Priznanje prejme tudi Elvira Markočič. Gospa Elvira Markočič iz Šmartnega z neizmerno zagnanostjo, motiviranostjo in znanjem že vrsto let prispeva k razvoju turizma v Šmartnem in v Brdih. Kljub temu, da je kruh služila v Nemčiji, se je vedno zavedala svojih korenin in je izkoristila vsako priložnost za obisk rojstnega kraja, sorodnikov in prijateljev. Od vrnitve domov vsa znanja in izkušnje, posebno pa nemški jezik, s pridom uporablja pri obiskih nemško govorečih turistov ob predstavitvi kraja, običajev, zgodovinskih dogodkov in krajevnih značilnosti. Kljub svojim 88 letom ima neizmerno energijo in voljo pri iskanju, zbiranju in urejanju starih zapisov, fotografij, predmetov in oblačili zakladnice njenih prednikov, domačinov, arhivov v Sloveniji in tujini, ter tudi od bivših prebivalcev Šmartnega, ki živijo po svetu. Njena gradiva uporabljajo različni pisci zgodovinskih ali posebnih tematskih knjig, različnih prispevkov za revije in časopise ali za nagovore ob različnih priložnostih. Markočičeva je sodelovala v mnogih radijskih, televizijskih oddajah, dokumentarnih filmih in prireditvah v Šmartnem in drugje. Še vedno izkazuje tudi svojo ročno spretnost pri pripravi različnih razstav, posebno pa jaslic v božičnem času in poskrbi, da gredo pridobljeni prostovoljni prispevki v dobrodelne namene. Ob svojem pripovedovanju vedno s ponosom izpostavi bogato zgodovino Brd. Za dolgoletni prispevek k razvoju turizma v Šmartnem in v Brdih prejme gospa Elvira Markočič priznanje občine Brda. Nagrado občine Brda se podeli osebam za življenjsko delo ali izredne dosežke. Nagrado občine Brda prejme Milena Beguš.
Gospa Milena Beguš je Brika, Podsabotinka, iz narodnostno zavedne družine Jožefa Mariniča iz Podsabotina. Kot pridna učenka, odlična dijakinja učiteljišča v Tolminu, je bila deležna vzgoje, ki jo je skozi življenje izoblikovala v pošteno, delavno, prizadevno osebo z veliko integriteto in izrednim občutkom ter odnosom do rodne briške pokrajine in briškega človeka. V času učiteljevanja na osnovni šoli Dobrovo in podružnici Kojsko je v številne generacije briških otrok unesla vrednote, ki oblikujejo poštenega, delavnega, marljivega in odgovornega državljana. Skozi njene številne aktivnosti, pisane prispevke, brošure, knjige, spominske slovesnosti, ki jih je pomagala sooblikovati, se spomini na dogodke polpretekle zgodovine Brd ohranjajo, ostajajo zapisani za naše potomce. Skozi njena dolgoletna prizadevanja in aktivnosti pa se izraža tudi zahvala vsem, ki so skozi čas oblikovali naš briški prostor. Ob odhodu v zasluženi pokoj je še z večjo vnemo poprijela za delo tako v vrstah upokojencev v Brdih, predvsem v društvu upokojencev Kojsko, v društvu Zveze združen borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja ter v drugih društvih in organizacijah. Že od ustanovitve je aktivna sodelavka briškega časnika in v vsem tem času je obiskala na desetine brik in bricev ter spomnila vse nas na njihove jubilejne praznike, dela in prizadevanja. Ves njen prosti čas pa je kar več kot 20 let pridno zbirala obsežna gradiva, dokumentacijo in pričevanja naših ljudi, njihovih doživeti in spominov na čas prve in druge svetovne vojne, vse do za Primorce pomembnega zgodovinskega mejnika, priključitve Primorske k matični domovini. Vse to nam je strnila v zbornik, prispevki k zgodovini Brd 1914-1947, za katerega sama pravi, da je namenjen predvsem tistim, ki prihajajo, to je mladim, ki ne vedo, kako smo postali gospodarji na svoji zemlji. Brici so to dobesedno uresničili. Ta knjiga je zahvala vsem, ki so se v odločilnem času postavili v bran domovini in slava tistim, ki so v tem boju dali svoja življenja. Za dolgoletna prizadevanja pri ohranjanju kulturne in zgodovinske dediščine Brd prejme gospa Milena Beguš nagrado občine Brda. Še enkrat iskreno čestitamo vsem nagrajencem in jim ob prejeti nagradi ter priznanjih želimo še mnogo motivacije ter izzivov za tako uspešno delo še naprej. Najlepše se zahvaljujem tudi podžupanu Goranu Simčiču, gospodu Žarku Kodrmacu in županu Francu Mužiču po obveznem fotografiranju, pa pozornost predajamo spet glasbi in violinistkam oziroma godalnemu orkestru, ki bo popestril današnje slavje z ljudsko pesmijo. Prosim. Je vprašal podžupan, če bi kaj rekla. Bom čisto kratka, predvsem zahvala vsem, ki ste v naši sredini našli ljudi, ki si zaslužijo priznanja, kakršnakoli. Zahvala tistim, ki ste med najbrž številčnejšimi predlogi izbrali tako, kot ste izbrali. In hvala vam, ker nas podpirate in vsem tistim, ki z nami slavite ta praznik. Hvala lepa. Thank you.
Preden nadaljujemo, dovolite, da na kratko orišem pomembnejše dogodke preteklega leta, ki Brda pridno ponašajo v svet in zaradi katerih smo še posebej ponosni. Kot vsi dobro vemo, smo žilave brike in brici uspešni na številnih področjih. Na področju infrastrukture in gospodarstva se trenutno odvijajo gradbena dela v krožišču v Gonjačah in so v polnem teku. Intenzivno delamo tudi na obvoznici vasi Kojsko. V Kojskem potekajo gradbena dela pri širitvi vrtca Kojsko. Sanirali smo reko Reko in s tem postavili podlagu projektu poslovne cone Agrarija. V tem sklopu se bodo začela tudi dela na krožišču v Drnovku. Ob Martinovem smo obeležili 60-letnico vinske kleti Goriška Brda, prejeli mednarodno nagrado za celovito obnovo vasi Šmartno, prejšnji mesec na Humu obeležili 70-letnico zadružnega doma in gostovali na Evropskem nogometnem prvenstvu vinarjev. Na področju mladih in večgeneracijskega sodelovanja smo prejeli certifikat Mladim prijazna občina. Uspešni smo bili na razpisu Las v objemu sonca s projektom Mladinski center Štaloni, obeležili 50. obletnico vrtca na Dobrovem, našo osnovno šolo preimenovali v osnovno šolo Alojza Gradnika Dobrovo, obeležili 50. obletnico smrti Alojza Gradnika in priredili že 25. Gradnikove večere ter obeležili 40. obletnico smrti Ludvika Zorzuta. Na področju zgodovinskega spomina smo v Kojskem odkrili spominsko ploščo članom organizacije TIGR, v Fojani obnovili spomenik NOB ter obeležili 10. obletnico vstopa v šengensko območje. Poleg tega pa smo še v Brdih organizirali prvo mednarodno mojstrsko degustacijo rebule Brda Home of Rebula. Skupaj z društvom čebelarjev kanal Brda obeležili tudi prvi svetovni dan čebel. Naši oljkarji in sadjarji nenehno skrbijo za prepoznavnost briških pridelkov in v Brda nosijo najrazličnejša priznanja. V Brdih smo sprejeli in gostili pomembne osebnosti iz sosednjih in daljnih držav. S sosednjimi občinami pa se prizadevamo upisati čezmejno pokrajino Brda Koljo v UNESCO seznam kulturne dediščine. Gre namreč za geografsko, kulturno in kmetijsko, vinarsko, enotno pokrajino in kot tako za pomembno dediščino, ki jo moramo skrbno čuvati. Zavedamo se, da je bilo uspehov in pomembnih menikov v preteklih 12 mesecih veliko in smo gotovo katerega izpustili. Zato vsem uspešnim, medijsko bolj ali manj vidnim akterjem, ki pridno pišejo in razvijajo našo skupno briško zgodbo, namenimo en skupen aplavz. Dragi gostje, sedaj pa ponovno vabim bliže podžupana Gorana Simčiča, gospoda Žarka Kodrmaca in župana občine Brda Franca Mužiča, sledi podelitev županovih čestitk. Čestitko župana občine Brda prejmejo Malin Laurenčič. Laurenčič je učenec 5. razreda osnovne šole Alojza Gradnika Dobrovo, ki se je pod mentorstvom učiteljice Denis Škrl uvrstil na državno tekmovanje v znanju matematike in osvojil zlato priznanje. Tijana Valentinčič. Tijana je učenka 7. razreda osnovne šole Alojza Gradnika Dobrovo,
ki je pod mentorstvom učiteljice Demi Munih na državnem tekmovanju iz znanja astronomije osvojila zlato Dominkovo priznanje. Nino Štekar. Nino je učenec 8. razreda osnovne šole Alojza Gradnika Dobrovo, ki je pod mentorstvom učiteljice Tamare Klanšček-Šavli na državnem tekmovanju iz znanja angleškega jezika osvojil zlato priznanje. Matija Goljevšček in Timotej Semenič. Matija in Timotej sta devetošolca na osnovni šoli Alojza Gradnika Dobrovo, ki sta na državnem tekmovanju iz kemijskega poskusa pod mentorstvom učiteljice Cirile Božič-Klemenčič osvojila srebrno priznanje in posebno priznanje za najizvirnejši eksperiment, imenovan Ognjeni tornado. Ema Marušič in Sara Cerkvenik. Učenki šole petja Ema in Sara, učenki šole petja The Best iz Nove Gorice, sta se pod mentorstvom profesorice Lili Simčič udeležili mednarodnega festivala petja Vavelski skarbi na Poljskem in dosegli odličje. Katarina Gomeršek. Katarina je dijakinja 1. letnika gimnazije v Novi Gorici, ki je pod mentorstvom profesorja Andreja Šušmelja na državnem tekmovanju iz znanja biologije za Proteusovo nagrado prejela zlato priznanje in pod mentorstvom profesorice Silvane Štucin se je uvrstila tudi na državno tekmovanje iz kemije, kjer je prejela srebrno preglovo plaketo. Marko Niemis. Marko je 16-letnik iz Vrhovelj pri Kožbani, ki je že 4-krat zapored osvojil naslov slovenskega pokalnega in državnega prvaka v gorskem kolesarjenju. Avgusta lansko leto pa je na svetovnem prvenstvu, ki je potekalo v kraju Serfaus Fis Ladis v Avstriji, osvojil naslov svetovnega prvaka v downhillu. Enja Marinič in Indi Možič. Enja in Indi sta pri plesno-športni šoli VIP Dance članici skupine Go Breakers Juniors, ki je lansko leto najprej osvojila naslov državnega prvaka. Oktobra pa so tekmovali na svetovnem prvenstvu na Danskem in osvojili naslov svetovnega prvaka 2017 v kategoriji breakdance skupine Mladinci. Alesja Saksida.
Alesija je članica plesnega kluba Maredi. Skupaj s skupino Dols je v Cheer Dance-u dosegla več odličnih naslovov, na vrhu katerih je naslov državnih prvakov 2018 v kategoriji hip-hop. Med letošnjo sezono pa je bila s kvalifikacijami izbrana kot edina Primorka v slovensko mladinsko reprezentanco Cheer Dance Slovenija, ki je na svetovnem prvenstvu v Cheer Dance World Cup 2018 v Ameriki na Floridi osvojila odlično četrto mesto. Neli Maraš. Neli je dobitnica prestižne nagrade UNICEF-a, ki jo podeljujejo na največjem svetovnem festivalu za otroške in mladinske televizijske vsebine pri Jeunesse International v Münchnu. Pri nagrajenem dokumentarcu Kristjan je Neli Maraš sodelovala kot režiserka. Tujerling Mažoretni klub Brda. Članice Tujerling Mažoretnega kluba Brda so se udeležile odprtega državnega prvenstva v Tujerlingu in domov prinesle veliko odličij v različnih kategorijah in na različnih nivojih. Naj izpostavimo zlata odličja. V nivoju 2 sta v kategoriji junior par Maša Reja in Neža Prinčič in v kategoriji senior par Gaja Peršolja in Veronika Pipan osvojili zlate medalje. Zlato medaljo in naslovom državnih prvakin pa se lahko pohvalijo še punce iz skupine nivo 1. To so Lilija Ferrajolo, Neža Markočič, Tina Zidarič, Sara Rusjan, Nika Marinič, Rubi Mavrič in Ivana Bregantič. Čestitko občine Brda prevzemata Fatima Peršolja, predsednica kluba in glavna trenerka Andreja Rijavec. Športni klub Twist Nova Gorica. Športni klub Twist Nova Gorica šteje veliko članic in članov tudi iz Brd. Med njimi bomo posebej pohvalili Tino Markočič, Juto Laurenčič, Emi Stojičevič, Lejo Klančič in Tio Vendramin, ki so kot članice plesne skupine Twist Divas na državnem prvenstvu v Cheer Hip Hopu osvojile prvo mesto. Enaka pohvala gre tudi Kristi Mikulin, Niki Skrt in Žaku Pušnarju, ki so kot člani cheerleading skupine Twist Senior na državnem prvenstvu v cheerleadingu osvojili prav tako prvo mesto. Kot predstavnica kluba in naša uspešna brika prevzema čestitko občine Brda Kristi Mikulin. Še enkrat čestitke vsem nagrajencem, tudi tokrat po obveznem skupnem fotografiranju ponovno prisluhnimo glasbi in godalnemu orkestru Brda. No, pa naj kdo reče, da nimamo vse tisto, kar imajo veliki. Resnično. Še enkrat bi resnično čestital vsem dobitnikam priznanj nagrad in tudi teh čestitk. No, to kaže, kak naboj pozitiven je v teh Brdih, ampak ker prej nismo izrazito in posebej poudarili, da med nami je tudi naša častna občanka Darinka Sirk, jo sedaj resnično pozdravljam in želim, da bo še dolgo let taka vitalna in sodelovala pri prazniku Češen, tako kot je začela že pred 52 leti. Lep pozdravni gred.
tudi drugemu častnemu občanu, gospodu Simčiču, ki sicer živi v Ljubljani in ker sam se ni mogel udeležiti te prireditve ali pa tega dogodka, je poslal pismo in prosil, naj ga nekako opravičim in naj tudi v njegovem imenu vas pozdravim. Resnično, dajmo tako naprej, dragi Brici, dragi prijatelji, pridite v Brda, mi smo tu. Čau. Hvala lepa gospodu županu, sedaj pa naj se popravim, na oder prihaja še enkrat vokalna skupina Brike pod vodstvom Barbare Šidigoj. Dragi gostje, s tem smo zaključili uradni del današnje slavnostne seje občinskega sveta občine Brda. Še enkrat iskrene čestitke vsem dobitnikom priznanj, nagrad in čestitk občine Brda. Vam pa, dragi gostje, želim prijeten večer, obarvan z žlahtnimi uspehi in čestitkami ter ponosom na vse dosežke, ki jih pridno žanjajo številne Brike in Brici. Med nami in v nas samih hranimo največje bogatstvo. Svojim delom, znanjem in vrlinami naši briški deželi dodajamo poseben pečat. Bodimo ponosni nanj. Srečno!